Zanimljivo je što boš naborao u Braziliji. Je bilo da su tem spomno na Dante u pekar, Dante u peklu po postavu tište, ki se ne opredeljuje nikoli. I po postavu je posebno grb del pekla. Ne si se očistili da je krok, ampak zelo je bojezen na tište, celo vrh kot tisti, ki se opredeljuje na pašu. Dobro, če sem vas s tem kaj zamotiviral prav, ker zdaj da nas pri začetku dal nekaj vprašanj. Namreč res ne vem, nimam občutka, jaz se lahko samo spomnim zase, ko sem bil študent medicine, kaj sem vedel o zdravstvenem sistemu. In moram priznati, da čeprav smo takrat živeli v socializmu in smo imeli nekatera gesla pravzaprav naštudirana skozi celoten šolski sistem, pa kljub vsemu nismo znali čisto dobro razložiti, kako stvari tečejo v zdravstvu. Zdaj vi ste zanesljivo, ali pa tako le nekatere med vami, najšimi poznam, ste pod udarom tako imenovane nove dobre, nove dobre. Po Fukuyami konec zgodovine. Mislim, še daleč od tega, da bi bilo konec, ampak 20-30 let nazaj je ta gospod trdil, da smo dosegli skor blaženo urejeno stanje, ki se imenuje več ali manj neoliberalizem in da od zdaj naprej bo se samo še teklo nespremenjeno naprej. Takrat, če bi zelo črno-belo prikazal položaj zdravnika na začetku 90-ih let. Zdaj se to je bilo tisto, ko ste se vi, se še niste robili. Zame je zelo blizu. Ampak to je bil čas, ko smo zdravniki trdili, da smo doslej imeli plače traktoristov, da smo živeli v neki uravnilogi, kjer so več ali manj vsi enaki. In smo, ali pa so, mislim, da nismo bili vsi enaki pri tem sentimentu, ampak so koprnel po tem, da bi bil status zdravnika tak, kot nekje na Zahodu, ki smo ga takrat gledali še bolj podaleč. In ta Zahod se je kazal kot predvsem zelo blagohotnega do zdravnikov. To so zlasti, če smo pomislili na Ameriko. Ameriški zdravniki so bili zelo bogati, njihovi dohodki letni, pol milijona letno ali en milijon letno, ni bila redko, zlasti za tiste specializacije, ki so bile zelo privlačne in so še zmeri privlačne. In jaz se bojim, da je v teh 20-ih letih, oziroma zdaj že več, odkar imamo novo državo, ta neka frustracija ostala, kje je zdaj ta naš položaj, zakaj še nismo dosegali tistega, kar so naši kolegi na Zahodu. No, povedaj, zato bi vam postavil neka vprašanje. Najprej je zelo preprosto, a je naš zdravstveni sistem pretežno javen, ali pretežno zaseben? Ja, v redu. Zdaj pa težko vprašanje, količen delež, če da ocenimo s količino denarja, ki ga porabimo za zdravstvo, recimo, da so to 3 milijarde in pol letno, koliki delež tega denarja je javno? Za zdravstvo je da brez zdravstva? To je celotno zdravstvo. 70%. Koliko? 70%. Ja, ima to kakšno drugo meni. Kolegica je povedala točno, zato da ne bomo predolgo, oziroma morda uradno je 72, ampak v resnici se bojim pa, da je celo manj kot 70. Zakaj? Ker delež denarja, ki ga porabimo iz žepa, je zelo težko ugotoviti v statistiko. En del tega denarja, teh 30% zasebnega denarja, namreč dobimo podatek samo tako, da naredimo ankete med gospodinstvi. To pomeni, določeno število gospodinstv dobi anketni list in potem jih se med meseca, dva meseca izpolnjujejo vse stroške. Od kreme v lekarni do zdravila, ki ga ne dobiš na recept in seveda, če so pošteni, tudi do podkupnine, ki ga dajo zdravniku, da pridejo prej na vrsto. Tudi to je denar iz žepa. In ravno v tej točki so razlike v teh naših nekdanjih državah zelo različne. Recimo, ko sem jaz v Bosni, ali pa v Srbiji spraševal, količen delež denarja
tako kot vas, so mi rekli 70, v resnici, ko si jih vprašal pa za, v kavarni za mizo, so pa rekli najmanj 60% že zasebnega. Ne, to, ali pa ena tretjina je samo še javnega v teh naših nekdanjih republika oziroma država, ki se nastala na področju nekdanje države in bistveno manj javnega. Zdaj, kot je pa to, zanimo 70-30, a se vam zdi to v redu? Načeloma, kljub vsemu, večina javnega. Dozdeva se, da je to še kar dobro. Mimo grede, Evropska unija, razvita 15-terica, v povprečju daje 78% za javno zdravstvo. Ta 13-terica, ki se je pridružila kasneje, ja so bomo tudi mi, po letu 2004, daje pa, tako podobno kot Slovenija, okrog 70% je javnega denarja. Poglejte, kaj morate imeti v glavi, ko mislite na to, pa bomo dobil kakšno kredo. Ja. Poglejte, če je celoten kupček denarja 100% in če je recimo ena tretjina zasebnega, ta denar zberemo vsi zavarovanci, da odpustimo otroci, ne, se vi se o tem se lahko kasneje pogovarjamo. Znači, to je denar vsem državljanom, ta denar pa zbere samo bolniki. Tisti, ki v tistem letu zbolijo. To je bistvena razlika, ker bolnik ne zbolijo pa vsi v vsakem letu, ampak ocene so seveda različne, pravijo, nekateri pravijo, polovica državljanov gre na leto k zdravniku, znači seveda ogromna večina za zelo malo stvari, zato je zelo blizu ocena, da mogoče ta denar prispeva samo 10% državljanov. To je pa že strahovita razlika, če 10% ljudi mora iz žepa dati 30% vsako leto. Skratka, jasno je, da je to že en pokazatelj, da je potrebno imeti več javnega denarja, ker samo z javnim denarjem dobivamo javne usluge. Ta denar je namenjen samo tistim, ki ga plačajo. Kdo, na primer, in to poslušamo že vsak dan v časopisih, premalo je javnega denarja, moramo ga še več zbrati na zaseben način, vara državljana, ker ta dodaten denar nič ne bo vplival, lahko se pol kasneje pogovarjamo, da to ni čisto res, da mogoče nekaj malega vpliva, ampak praviloma je to denar za tiste, ki ga dajo. Dobro, pogledajte ZDA, najbolj vsi veste, da je ZDA prototip, povsod citirana država, ki ne bi imela privatno zdravstvo. Ampak v resnici, povedajte, mi dajemo za zdravstvo, zelo na okroko bom rekel, 9% BDP-ja. To pomeni, za javni sistem, ne bom čist natančno računal, ne bom se mi zameril, približno 6-2%. To pomeni, javnega denarja je približno dobri 6% BDP-ja. Amerika, ki ima približno 2x večji BDP na prebivalca. Medtem ko ima Slovenija približno 30 tisoč dolarjev, danes je to tisti poznate koncept PPP, primerljivost glede na kupno moč. Amerika ima torej 2x večji budžet in daje približno zadnjim Obamovim zakonom več kot pol, pa kot želimo, daje polovico javnega in polovico zasebnega denarja. Pa vsi znamo naštevati slabosti njihovega zdravstvenega sistema. Če bo čas, jih bomo naštevati, ampak bomo star raje prinašan. Koliko pa oni dajejo? Oni dajejo skupno 70%. Kar na drugim dokazuje strahovito neučinkovitost njihovega sistema. Ampak polovica od 17 je pa 8,5%. Skratka, ameriški
tako imenovani zelo krivičen zdravstveni sistem, še zmeri na državljana daje bistveno, bistveno več kot slovenski. Poleg tega pa še polovico gre iz zasebnih sredstev. Zdaj, ena stvar, da ste vseeno prosim. Vem, da je vaša informacija nepopolna. In zato vas ne bom poslal v peku, kar kako mi bo se odgovorila. Pa kljub vseeno vas prosim, da dvignete roko pri naslednjem vprašanju. A menite, da je zasebni zdravstveni sistem pravi odgovor na slabosti v javnem zdravstvu, v našem zdravstvu? Noben mnogo dvije. Ja sem preveč tendencijo to vražal, ne? Odgovor se ponuja na dlani. Potem pa v vas, a bi mi radil, kdo med vami si prihodnost zamišlja kot karijero zasebnega zdravnika? Dobro, kdo pa kot javnega? A se kdo ni opredelil? Ker pa premalo podatkov? Dobro. Skoraj predavanje je potrebno, ker ste vsi opredeljeni. Dobro. Poglejte, zdaj pa nekaj takih osnovnošolskih konceptov, pravzaprav se moramo vprašati, kaj je javno. Kaj je javni zdravstveni sistem in kaj je zasebni zdravstveni sistem? Mogoče moramo začeti s konceptom, kaj je javna dobrina in kaj je zasebna dobrina. Je samo eno tako več časopisnih izdaj trajajočo polemiko z našim neoliberalnim ekonomistom Mrkajčem, ki ga vi tudi ne poznate, ampak on je bil enfant terrible in je preklel vse pretekle svoje šolske ekonomiste, ki ne vejo nič, ker on je prinesel iz Amerike tržno globalizacijo, tržno ekonomijo, konkurenco v zdravstvu, samo konkurenca, tekmovalnost lahko zdravstvo reši. In potem, ko sem jaz v enem svojem članku neprevidno napisal, da so zdravstvene storitve, oziroma zdravstvene dobrine, javne dobrine, je seveda naredil, ker oni brez dlake na jeziku je imel tudi dober besedni zaklad, da sem postal trotskist, stalinist, poslednji komunist in tako naprej. Ampak kakorkoli imeli pa smo oni rekli, kako je možno govoriti, da so zdravstvene storitve javne dobrine, ko je pa ena operacija jeter, transplantacija jeter, naprimer, po storitev, ki je namenjena točno samo enemu pacijentu. Tako posebno, nizem cilj, zdravstven državljan, je samo njemu namenjena. In potem je podučil, da je javna storitev seveda električna svetilka na ulici. To je klasičen koncept iz osnovno šol iz tega prvega letnega ekonomije. Javna razsvetljava, a ne, nihče ne bi te luči sam postavil, ker se mu ne splača, zato jo mora postaviti občina, oziroma beri država, ki pomeni, dobi iz javnih denarja, postavi svetilko, to svetilko vsi uporabljajo, in nič ne stane, če jo še eden več uporablja. Tako je, to je tisto, ni dodatnih marginalnih stroškov, pravijo ekonomisti. Nič, novega novega stroška ni, vsi lahko uporablja. To ne bi bila javna storitev v teh učbenikih. No, potem sem jaz iz petnih žil, takrat, danes seveda to znam, ali bolj teoretično razložiti, ampak takrat sem pa tako bolj naivno, bolj sentimentalno, napisal, ampak kljub vsemu mislim, da je operacija jeter nekaj več kot samo zasebna storitev. Storitev za posameznika. V čem je več? Če jo država zagotovi kot javno storitev, če torej obljubi državljanom, da je poplačala, če jo bodo potrebovali, potem je to absolutno nekaj drugega kot pa recimo koncept. To je storitev, ki danes ne razmišljate o tem, kdo bo plačal vašo transplantacijo srca, ki stane danes približno 150 tisoč evrov, če jo boste potrebovali.
Ampak morate vedeti, da večji del sveta razmišlja, kdo bo jo plačal. Oziroma ne razmišlja, ker ve, da bo nobeno plačal. To pomeni, občutek, da živiš v državi, kjer imaš določen seznam storitev zagotovljenih in da se v tistem trenutku, ko jih rabiš, ne sprašuješ, kako mi jih pa, od kje ne pa jaz vzamem denar, to je nekaj, kar to storitev naredi, tako imenovano, danes imenujemo to merit good v angleščini, zaslužna storitev. To je storitev, za katero se je država odločila, ker ve, da se sicer večina državljanov ne more privoščiti, se je odločila, da jo bo nudila v javnem zdravstvenem sistemu. Torej, recimo, še v tisti polemiki je bilo seveda govora tudi o tem, da mogoče je cepljenje primer za vrtajuče javne storitve. Ne povedite, cepljenje ima neke elemente javne storitve. Prvič, enemu samemu posamezniku ne koristi, oziroma mu koristi, ampak vsem državljanom pa nič. Ne? In ti moraš doseči, da se vsi državljani cepijo, ali pa večina državljanov, da imate takšno precepljenost, da se bolezen širi. Ampak to ne ustreza, še zmeraj ne pravemu tistemu šolskemu primeru javne storitve. To pomeni tudi v tem, lahko bi rekel, da je pravzaprav ogromno javnih storitev, ki bi jih lahko imenovali nečiste, ampak zaradi tega, to je zelo teoretska razprava, so še zmeraj javne. Javne so pa zato, v tistem trenutku postanejo javne, ko se državljan, ko se država, to pomeni preko svojih predstavnikov in če verjamemo demokracijo, to pomeni se odloči preko nas vse, preko ti, da bodo to javne storitve. Zdaj pa še druga stvar. Zdaj, javni zdravstveni sistem. Tukaj se večkrat v razpravah, v polemikah, ki se odpirajo, ne loči, da je pravzaprav zdravstveni sistem lahko razdelimo najmanj na dva dela. Nekaj bi bilo financiranje, to pomeni javno ali zasebno financiranje, potem pa tudi javno ali zasebno izvajanje. Izvajanje, ko ste bodoči vid. Ne samo vi, tudi vsi ostali zdravstveni delavci, izvajalci zdravstveni storitev. To pa kdo plačuje zdravstveni storitve. In tukaj obstaja nekaj razlik, ki bomo tudi danes povdarili, večinstvo razlik. Ampak pojdimo najprej, ker smo s tem tudi začeli na financiranje. Na kako zbira denar. Posledno imate različne rešitve, in tudi različni ekonomisti danes, recimo, če berete še časopis izpred tednih, profesor iz ekonomske fakultete prikazujejo različne modele, kako bi oni rešili sistem. Naprimer, oni pravijo, jasno je, da država nima dovolj denarja. Jasno je, da z javnim denarjem ne moramo kupiti vse v zdravstvu, kar državljani potrebujejo. Zato rabimo dodaten denar. Ta dodaten denar je lahko samo zaseben iz naše žepa. In ta zaseben denar bo pač plačal tistim, ki to lahko kupijo, še te materijalne dodatne storitve. Zdaj so tukaj naredijo ti ekonomisti, ki so napadli. Prvič, ni res, da zdravstvo, naše zdravstvo, da je že zdaj v primerjavi s svetom, recimo, maksimalno financirano. Res je, da moramo vedeti, da imamo toliko denarja, kot ga imamo. Ne moramo ga imeti več. In lahko od tega BDP-ja, če se na ta način izražamo, dobimo nek odstotek, ker so tukaj še šolstvo, pa so druga sociala, pa seveda tudi žal vojska, mislim, in še take stvari, ki bi mogoče imeli za manj pomembne, ampak država pa ne. Tudi bodeče žice mora postaviti, pa rezilne žice in pa naprej, vse to stane. Ampak za zdravstvo Slovenija daje enega od najnižjih deležev BDP-ja v Evropski uniji. To pomeni,
ni potrebno sprejeti argument, to je to, več se ne da, lahko odpremo debato, se lahko kaj preuredi, prerasporedi, ampak za zdravstvo ne dajemo toliko kot druge države. Drugič, to pa je en drug pristop, zakaj je ta javni denar, vse to se vam že najnišče povedal, lahko vam pokojim še en bolj patetičen primer. Mi smo, na primer, s tem, da smo, kot veste, sprejeli kapitalizem kot družbeni sistem. Zdaj, ne vem, če vsi enako navdušeno, ampak pač v tem sistemu živimo. In ta sistem nam seveda na veliko povečal družbeno neenakost. To je evidentno na vsakem koraku. Koncept 1 proti 99 se reproducira iz Wall Streeta, se reproducira poslotni tudi v Sloveniji, čeprav za Slovenijo trdijo, da je v njej še najmanjša socialna neenakost glede na ostale države Evropi. Ampak kljub vsemu, ta neenakost je pač tukaj. In zdaj seveda, če mi sprejmemo, ako smo prisiljeni koncept, da zaradi te neenakosti nekateri jejo kruh, drugi pa kavijar, a pa da se nekateri vožijo s biciklom, drugi pa s Mercedesi, če vse to jemljamo kot koncept, vložek so kar zdravo pa da teško. Je pa nemogoče sprejeti koncept, da bi nekateri se zdravo s biciklom, drugi pa s Mercedesom. Zakaj? Ker potreba po določeni zdravstveni storitvi ni odvisna od socialnega položaja. Lahko nek velik siromak ali pa zelo bogat posameznik, oba potrebujeta srčna transplantacija. In ni mogoče priti drugače do tega, kot da je to plačano z nami vsemi. In zato seveda vsi zbiramo denar. Mi imamo obvezno zdravstveno zavarovanje, ki je v bistvu, tukaj ne bomo šli v podrobnosti, ker so dolgočasne, ampak najbolj še tudi poznate, mi tukaj kot plač prispevamo, kot zaposleni in prispevajo tudi delodajalci, približno pol-pol, tako da mi nekako na bruto plačo prispevamo okrog 13% za zdravstvo. Upokojenci dajajo okrog, mislim, da okrog 7, malo pa po 7 in tako naprej in tako naprej. To zdaj ni pomembno. Vsi dajemo torej nek delež od nekih dohodkov in jasno je, da če se ta prispevek računa v odstotku, bo tisti, ki ima 50-krat večjo plačo, dal 50-krat več kot tisti, ki ima minimalno plačo. Zdaj, tukaj je novo veliko vprašanje seveda strani tistih, ki ima več. Kako je to zelo krivično?